mestne svetnike o podražitvi komunalnih storitev. Mariborski center za sluh in govor obstaja že 50 let. Nove podobe mariborskih prehodov in podhodov. Lepo pozdravljeni. Zadolženost nad Škofije Maribor dobiva nove razsežnosti. Potem, ko sta potonila oba zvonova in gospodarstvo Rast, je zdaj odjeknila novica, da bo nad Škofija primorana prodajati tudi sakralne objekte. Med nepremičninami, na katerih so upisane predznambe hipotek, je namreč tudi Alojzijeva cerkev na glavnem trgu v Mariboru. V nad Škofiji pa še zmeraj upajo, da se bodo z upniki zunajsodno poravnali. Kakor je nad Škofija preko povezanih družb, Rasta in obe zvonov gradila svoj imperij, tako se zdaj ta piramida stoječa na bančnih posojilih podjera. Druga za drugo banke skušajo naučiti, kar je na pogorišču še ostalo. Nad Škofija ima že več kot mesec dni zablokirane vse bančne račune, upniki pa se trudijo svoje terjatve rešiti z upisom predznamb na hipoteko. Brez tovrstnega upisa je od nepremičnin, ki so v lasti nad Škofije, samo še njen sedež, torej ordinarijat. Ključna ustanova nad Škofije ostaja Vrbanska, ki jo bodo, tako dr. Štuhec, branili do konca. Škofija nima samo stavb, ampak ima še tudi kakšno drugo premoženje, kot so recimo gozdovi, polja in tako naprej, tako da jaz mislim, da vsaj tako je tudi stališče zelo jasno izraženo nad Škofiji, se bo seveda Vrbansko reševalo z vsemi sredstvi, ki so na razpolago. Pričemer izjava nuncija ob menjavah v Kopru daje jasno slutiti, da pomoči iz Vatikana ne bo. Quello che si arricchisce così rapidamente, certamente ha fatto qualche trucco, ha fatto qualche diciamo cosa che è contro la legge, no? E così e poi anche qui a Maribor c'è stata l'imprudenza. Kako rešujejo prezadolženo nad Škofijo, smo danes želeli izvedeti tudi od nadškofa dr. Marjana Turnška ali od patra Lojzeta Cvikla, ki vodi gospodarsko upravo, a so nam dejali, da dokler potekajo pogajanja z bankami, poslov ne želijo komentirati. Sicer pa so nedavno pojasnili, da pri upisih upnikov na nepremičnine ne gre za hipoteke, ampak predznambe. Cerkev bi se naj brigala za vero, gospodarstvo pa ne bi pustila, ne. Kriva je pa tudi prejšnja vlada, ki je dovoljevala takšne velike, taka velika vračila pa take stvari. Jaz sem imel večjo zaupanje prej, zdaj pa ne več toliko, ker nikjer ni več poštenja. Vera je osebna zadeva, tako da kar pa oni počnejo pač človeško. Tako je danes že jasno, da bodo stavbo na Barvarski ulici v Mariboru, orglarsko delavnico, samostan studenice ter zemljišča ob dvorcu Betnava, ki jih je nad Škofija zastavila za zavarovanje kreditov, ki sta jih najeli družbi gospodarstvo Rast in Betnava, zagotovo prisiljeni prodati na dražbi. Gre za kulturne spomenike. In ne glede na to, kdo je lastnik, je ta dolžan te varstvene režime spoštovati in naša služba za varstvo kulturne dediščine je tista, ki potem da kulturno-varstvene pogoje, kulturno-varstveno soglasje. Sodišče bo presodilo, koliko nepremičnin z predznambami, ki so v lasti nad Škofije, bo prav tako treba prodati. Nepremičninski trg pa bo pokazal, koliko od 27 milijonov evrov, ki jih nad Škofija duguje, lahko tudi povrne. Država je za javna dela namenila dodatnih 5 milijonov evrov, kar pomeni, da bo Zavod za zaposlovanje lahko v programe javnih del letos vključil še 1000 brezposelnih oseb. Zavod je tako prejšnji teden objavil drugo javno povabilo za izbor programov javnih del, potem ko je prvega ta mesec predčasno zaprl, ker je zmanjkalo denarja. Na Mariborskem zavodu za zaposlovanje so za programe javnih del dobili dodaten 1 milijon evrov, kar pomeni, da bodo v javna dela lahko vključili še 200 brezposelnih. S tem, da je že sedaj vključenih 400 brezposelnih oseb v javna dela, z dodatnimi 200 bo to možnost 600 vključenih brezposelnih oseb. Glede na lani, ko smo v celem letu imeli prostih mest za 330 brezposelnih oseb, Zanimanja za javna dela je namreč ob trenutni več kot 17-odstotni brezposelnosti v Mariboru zelo veliko. V največjem mariborskem domu upokojencev največ ljudi vključijo program družabništva. Trenutno imamo vključenih 13 oseb preko tega programa. V lanskem letu smo imeli vključenih 28 oseb, to pomeni 15 več. In prav gotovo bomo se prijavili še za enkrat takšno število, kot jih imamo zdaj.
Po 2 letih čakanja so za 6 mesecev v ta program vključili tudi Moniko Zalar. Meni je dosti, ker imam večjo možnost pol za redno zaposlitev. Kaj pa je dalje, pa ne vemo. Ne pravijo, da je vse odvisno od nas, koliko se potrudiš. To potrdi tudi Kristina Kores. Pred 3 leti se je vključila v javna dela. Danes je v domu redno zaposlena. Zdaj delam na oddelku, tako da sem zelo zadovoljna. Starejšimi se dobro razumem. Samo lani so na Mariborskem zavodu za zaposlovanje skoraj 10% vključenih v javna dela kasneje tudi zaposlili. Na Mariborski občini pravkar poteka seja mestnega sveta. Na njej naj bi svetniki med drugim odločali o podražitvi komunalnih storitev, preoblikovanju statusa Marproma ter tudi o ustanovitvi javnega podjetja Hardeška šuma, s katerim bi Maribor končno dobil odlagališče odpadkov. Sejo spremlja Matej Korošec. Dobro večer, svetnice in svetniki so današnjo sejo začeli s prerekanjem o vrstici razprave o Mariborskem azilu. Kljub nasprotovanju opozicije bodo namreč svetnice in svetniki v skrajšanem postopku razpravljali o spremembi odloka o koncesiji, ki bi omogočil neposredno podelitev koncesije za upravljanje zavetišča javnemu podjetju. S tem bi lahko Snaga ohranila koncesijo za azil. Pravkar so sicer zaključili s pobudami in vprašanji, med zanimivejšimi pa velja izpostaviti s pobudo svetnice Lidije Divjak-Mirnik iz Liste za pravičnost in razvoj po vodenem ogledu za svetnice in svetnike po Slovenskem narodnem gledališču Maribor. Po njenih besedah bodo tako nekateri od njih prvič videli tudi notranjost gledališča. Miroslav Brkič iz Desusa pa je predlagal, da se za promet končno odpre tudi Ruška cesta, ker z gradnjo Maksa zaenkrat nič ni. No, sicer se svetnice in svetniki seznanjajo s poročilom varuha bolnikovih pravic za 2011, ki ugotavlja, da se je število pritožb povečalo, obnovi zakonodaji pa je še veliko nejasnosti. No, sicer jih čaka še seznanitev s poročili zavetišča za živali, s katerim bo, kot rečeno, imela občina v prihodnosti še veliko dela, tudi zaradi načrtovane spremembe odloka o koncesiji. Svetnice in svetniki čaka še prva obravnava sprememb odloka o organizaciji in pa delovnem področju mestne uprave mestne občine Maribor, s katerim ustanavlja urad za mladino, starejše in invalide ter kabinet direktorja mestne uprave. No, v drugi obravnavi bodo potrebovali odlok o ustanovitvi javnega podjetja Hardeška šuma, s katerim bi v partnerstvu občine Ormož Maribor dobil prepotrebno odlagališče komunalnih odpadkov. V drugi obravnavi bodo potrebovali preoblikovanje Marproma iz javnega zavoda v javno podjetje. Zaradi uskladitve zakonodajo pa jih čaka novi odlok o ustanovitvi Mladinskega kulturnega centra Maribor. No, tudi o graditvi objekta za energijsko izkoriščanje deponijskega plina v Dogoša obogovora, po obnovi MKC pekarne in gradni slab 1 milijon evrov vrednega krožišča na Titovi pri centru City v centru Maribora. No, znova je na sejo uvrščeno tudi povišanje cen komunalnih storitev, te bi se za stanovanje v večstanovanjski stavbi povišale za 8,5 evra in za individualno hišo 18,5 evra. Več o vsem skupaj pa v naslednjih informativnih oddajah. Nadaljujemo s pregledom pomembnejših domačih novic. Opolnoči se bodo že tretjič zapored znižale cene naftnih derivatov, tokrat za malenkost. Liter najbolj prodajanega 95-oktanskega bencina bo cenejši za slab cent, za cent bo prav tako cenejši liter 100-oktanskega goriva. Pocenila se bosta tudi kurilno olje in dizelsko gorivo. Vlada in policisti so tudi danes nadaljevali pogajanja, na katera so predstavniki policije prišli z novimi predlogi sporazuma, ki je bil že parafiran. Vladna stran bo predloge preučila do jutri, ko je po besedah ministra za delo Andreja Vizjaka zadnji dan za dogovor med policisti in vlado. V sredo dopoldne naj bi obe strani potrdili dogovor in ga popoldne tudi podpisali, kar bo po Vizjakovih besedah omogočilo umik referendumske pobude in uveljavitev varčevalnega zakona. Zaposleni v Primorju še vedno stavkajo, kljub temu, da so v četrtek dobili preostanek plač za mesec marec. Uprava družbe namreč še ni izpolnila nobene stavkovne zahteve, saj je zaposlenim še vedno dolžna plače za april. Nujna dela kljub stavki potekajo nemoteno. Delo na gradbiščih Primorja v tujini in delno na gradbišču 6. bloka termoelektrarne Šoštanj. Nadaljuje se sojenje v zadevi Patria. Na Ljubljanskem okrajnem sodišču so po video povezavi zaslišali finski priči iz Patrije in sicer nekdanjega podpredsednika uprave in nekdanjega vodjo trženja. Oba sta zatrdila, da slovenskim poslom Patrije nista imela nič.
Od obtoženih so se sojenja udeležili brigadir Tone Krkovič, nekdanji direktor holdinga Slovenske elektrarne Jože Zagožen in poslovnež Walter Wolf. Premijer Janez Janša in direktor Rotisa Ivan Črnkovič pa sta se opravičila. Na koprskem sodišču pa se je zapletlo že prvi dan sojenja obdolženim pri nepremičninskih poslih Luke Koper. Pred sodni senat so danes stopili nekdani prvi mož Luke Koper Robert Časar, nekdani poslanec SNS Srečko Prijatelj ter poslovnež Marjan Mikuž. Mikuževa nekdanja sodelavka Loredana Bratož zaradi bolezni ni prišla na sodišče. Sodnica je zato za Mikuža in Bratoževo odredila ločeno sojenje. To pa pomeni, da bosta na sojenju Robertu Časarju in Srečku Prijatelju priči in ne obdolženca. Zagovornika Prijatelja in Časarja sta takoj zahtevala izločitev sodnice in predsednika koprskega okrožnega sodišča, češ da ne zagotavljata nepristranskega sojenja. V Lenartu je ta konec tedna potekal kmetijsko-obrtniški sejem. Na njem se je predstavilo več kot 100 proizvajalcev kmetijske mehanizacije, pridelovalcev dobrot ter gojiteljev drobnice. In prav slednji so pritegnili največ pozornosti obiskovalcev. Poglejmo zakaj. Med zanimivejšimi dogodki letošnjega kmetijsko-obrtniškega sejma v Lenartu je bila demonstracija striženja ovac. Damjan Drobnič iz Haloz se je tega opravila pred 12 leti naučil na Gorenjskem. Če je včasih imel dela le za nekaj dni v letu, je dan danes po njegovih storitvah takšno povpraševanje, da se 4 mesece ukvarja samo s tem. Zaradi izkušenj mu ni težava obladati tudi 70-kilogramskega ovna. Bolj je spretnost, močni togo, no. Znajce moraš pri tem, ne, vsem skup. Pa ne smeš biti živčen. Sicer pa je gospodarska kriza prinesla težave tudi v kmetijstvo, ugotavljajo organizatori sejma, ki je letos privabil 117 razstavljavcev in več kot 7000 obiskovalcev. Mislim, da bodo kmetije postale mini podjetja in tega se morajo slejko prej kmetje zavedati. Ja sem zdaj ustal sam, družinsk. Jaz pa sen pa žena pomaga. Ne grem, ne proda se več, fertik ni. Kljub temu pa so obiskovalci z navdušenjem sprejeli letošnje povečanje in vsebinsko razširitev sejma. Mal bi se še mogli razširiti, bi mogla mogoče več obiskovalcev. Novo, tako težko, da ti se vzemeš, ne, to je že prvo, ne, da si ne boš vzel kreditov pa tega. Ne, tak da. Če so proizvajalci mehanizacije prodali nekoliko manj, pa so bili s povpraševanjem zadovoljni ponudniki kmečkih dobrot. Za enkrat prodamo vse. Zdaj, mogoče se bo kaka težava pokazala sredi poletja, ko bo višek. Moram reči, se povprašuje in tudi smo sedaj največ prodali. Sicer pa je pri razvoju slovenskega kmetijstva še veliko rezerv, še posebej v segmentu dopolnilnih dejavnosti na kmetijah. Mariborski center za sluh in govor zaznamuje 50-letnico obstoja. Vsa ta leta so v centru pomagali več 10 000 gluhim ali naglušnim ter osebam z motnjo govora. Na drugi strani pa zaposleni v centru že vrsto let za manj prosijo za pomoč. Delajo v neprimernih prostorih nekdanje otroške bolnišnice, primankuje jim strokovnega kadra in vse bolj tudi potrebnih sredstev. Upajo, da bo posluh za njihove težave in težave gluhih imel minister za zdravje Tomaž Gantar, ki naj bi jutri obiskal center. V Sloveniji se med 1000 otroki rodi en gluh, kar s testi ugotovijo že v porodnišnici. Takim lahko zelo hitro pomagajo slušnimi aparati oziroma otroku že do prvega rojstnega dne namestijo polžev vsadek. Bolj ko zgodaj dobita pripomoček in se ga nauči dobro uporabljati, tem boljše je integriran v družbo. Vsekakor pa je bistvena podpora tudi družine. Kar eden od 100 otrok pa oglušil v otroštvo zaradi poškodb ali bolezni. Tudi tem pomagajo, a žal veliko krat prepozno ugotovijo, da gre za celotno ali delno izgubo sluha, kar ima za posledico težave pri govoru. Mi vemo, da se je šolanje premaknilo na nižje starostno obdobje, sistematski pregled 5-letnikov, kamor je prvič vključen tudi logoped, pa ostaja pri 5 letih, tako da k nam pridejo veliko krat šele otroci, ko so že vključeni v šolo, kar pomeni, da smo mi najugodnejše obdobje za rehabilitacijo govora zamudili, kajti vemo, da se nekako najbolj intenzivno govor razvija prav med 2. in 6. letom otrokove starosti. Trenutno Mariborski center za sluh in govor, ki vključuje vrtec in osnovno šolo, obiskuje 132 otrok. Šolanje temelji na tako imenovani verbotonalni metodi. Da je ta metoda pri večini gluhih otrok lahko uspešna. Zato, da se naučijo odgledovati govor, da se naučijo vsaj delno živeti v tem svetu slišečih, kakor so oni vseeno manjšina,
Hkrati pa se jim ne skuša odzeti to, da pripadajo gluhi kulturi in ne skuša se jim zeti njihovega primarnega jezika, to je pa kretnja. Tam, kjer se pač pokaže, da verbotonalna metoda ni dovolj učinkovita, se pa kot podporna uporablja tudi znakovni jezik. Večina otrok uspešno konča poklicno šolo in najde tudi zaposlitev. Pri tem pa je ob strokovni bistvena tudi podpora družine. In zdaj v Lendavo. Tamkajšnja galerija se ponaša z bogato zbirko kipov iz brona in edinstvenimi deli najboljših slovenskih kiparjev. Še posebej pa so se posvetili delom umetnika Đorđa Zale. Njegove stvaritve so na prelomu v 20. stoletje krasila številne evropske gradove in trg junakov v Budimpešti. Še zadnja dela, preden bo še ena izmed velikih stvaritev neobaročnega kiparja postavljena na ogled v Lendavski galeriji. Turško obleganje mesta Eger, relief, ki ga je bilo do sedaj moč občudovati zgolj na vratih tamkajšnjega gradu. Zame je današnji dan je poseben dan. Več kot 15 let smo planirali, da naš domačin Zalamajer Đerđ, Lendavčan, da bo ovekovečen. Njegova zbirka je toliko bolj bogatejša. Tako se je nove pridobitve pred dobrim mesecem veselil direktor galerije. Gotovo največje zbirke Đerđevih malih plastik, pa tudi drugi. Jaz osebno sem počaščen in zelo vesel, da je gospod Gerič tako recimo s temi eksponati v originalih oziroma v bronih toliko eksponatov pridobil za tole zbirko. Da gre lažje, so si v Lendavski galeriji že pred leti omislili kar svojo livarno. Pred sabo imamo originalne eksponate v gipsu, z katerega naredimo pač negative silikonski gumi. Ti potem služijo za odlivanje v bron. Delamo tisto, kar drugi ne delajo. Kmalu se bodo tako lotili še sedmih na novo odkritih Đerđevih malih plastik, medtem ko pod strešne prostore Lendavskega gradu že krasijo številni odlitki v bron, ki so jih na vsakoletni delavnici ustvarili domači in tuji še živeči mojstri kiparstva. V toplih mesecih se številne prireditve v sklopu Evropske prestolnice kulture selijo na mestne trge in ulice. Mesto tako postaja vse živahnejše, hkrati pa dobiva tudi novo podobo. K tej so med drugim prispevali študenti arhitekture, likovne umetnosti in gradbeništva, ki so polepšali zanemarjene prehode med mariborskimi ulicami. Takšna podoba številnih dotrajanih, zapuščenih in neuglednih prehodov in podhodov v mariborskem mestnem središču. To so želeli spremeniti mladi študentje pedagoške fakultete likovne smeri, ki so se lotili poslikave treh prehodov na Gregorčičevi. Smo hoteli nekaj pozitivnega vnesti na te podhode in zato smo zbrali tudi take barve, kot so recimo rumeno, svetlo modro, pa svetlo zeleno. In pol v bistvu so se nam je zdelo, da bi zelo dobro prišle črne siluete, ker pridejo dosti bolj do izraza. Odločili smo se za miške pa za živali, zato ker je v bistvu tudi vrtec in se nam je zdelo, da bi živali najboljše pasale v to okolje. Sodelovali je dva letnika, drug pa tretji letnik, tako da vsi študentje so bili v glavnem vključeni in smo pač to nekako naredili v okviru programa. Sodelovala sta pa tudi dva mentorja, David Krančan pa Andrej Štular iz Ljubljane, striparja, umetnika in skupaj smo v bistvu naredili te idejne predloge. Prehodu med Slovensko in Miklošičevo ulico pa v tem času nastaja Cvetlična ulica, ki jo urejajo študenti gradbeništva in otroci okoliških vrtcev po ideji bližnje zasebne galerije. Mi gradimo zdaj konec maja pa v začetku junija ta travnik. Mislim, da še bojo se zvrstili otroci še z drugih šol. Povabili smo tudi stanovalce z bloka in okoliške. Svojevrstna odprta dnevna soba je nastala tudi v prehodu, ki povezuje Židovsko ulico in Lend. To vrstni projekti, ki idejno in v praksi povezujejo izobraževalne ustanove v mestu ter meščane, sicer ne morejo nadomestiti potrebe po temeljnih investicijskih in arhitekturnih posegih v mesto. So pa na idejni ravni lahko trajnostni, kljub minimalizmu pa jih v času prestolovanja lahko uvrstimo med ene bolj združevalnih in mestotvornih projektov. V Slovenski Bistrici je v soboto potekal uvodni atletski miting za veliko slovensko nagrado. Za našega najboljšega metalca kladiva se ni iztekel po pričakovanjih. V svojem prvem nastopu v olimpijski sezoni je Primož Kozmus, branilec zlata iz Pekinga, kladivo zalučal le 73 metrov in 60 centimetrov daleč ter osvojil tretje mesto.
Veliko boljše volje kot Kozmus je bila po svojem nastopu na 100 metrov z ovirami Marina Tomič. Z rezultatom 13.04 se je povsem približala meji 13 sekund, izboljšala osebni rekord in izpolnila normo B za nastop na olimpijskih igrah v Londonu. Ja, res je. Jaz sem sicer vedela, da sem dobra, no, zato ker moram reči, od zime naprej sem dala operacijo kolena čez. Sva s trenerjem Matejem Juhartom res izvrstno trenirala. Vse je šlo po planu, tudi zdaj. Se pravi, vedela sem, da sem dobra, ampak tole, to pa nisem vedela, no. Kozmus je pričakoval, da bo kladivo vrgel približno 79 metrov daleč. Na koncu pa je zmogel 5 metrov manj. Tehnična katastrofa danes, in, ampak kljub temu, ne vem, lahko bi se izvlekel 15-16 metrov na ven. Tako da res, malo čudno rezultat. Po slabem nastopu, ko je med drugim dvakrat zadel zaščitno mrežo, ni iskal opravičil, čeprav je sredi zahtevnih treningov. Na treningi smo to dosti boljš. Torej so bili pa slabi in dobri dnevi in danes je očitno en slab dan. Tako bom rekel, ne bomo panike delali, treba pa se kako resno vzeti tole, ker to se mi v preteklosti ni dogajalo. Ocenjuje, da je zaostanek za najboljšimi trenutno ogromen, zato že razmišlja o rezervnih scenarijih priprav za London. Morda bo konec junija izpustil evropsko prvenstvo v Helsinkih. Za konec še v današnjem dogajanju na tujem. Grški novinarji so iz protesta proti odpuščanju zaposlenih in zavlačevanju z izplačili plač organizirali enodnevno stavko. Na radijskih in televizijskih postajah že od 6. ure zjutraj ni informativnih oddaj, v torek pa ne bodo izšli časopisi. Vodja Srbske demokratske stranke Boris Tadić je pripravljen prevzeti položaj premijeja, če bi koalicijske partnerice sprejele načela, cilje in načrt dela nove vlade. S predsednikom Tomislavom Nikoličem naj bi danes govoril o vladi, ki naj bi jo sestavili socialisti, upokojensko stranko in enotno Srbijo. Italijanska policija je zaradi suma sodelovanja pri nezakonitih stavah in prirejanju izidov nogometnih tekem prijela 14 osumljencev, še 3 so v hišnem priporu. Med prijetimi so tudi znana nogometna imena, kot je kapetan nogometnega moštva Lazio Stefano Mauri. Hišno preiskavo pa so policisti opravili tudi pri trenerju Juventusa Antoniju Conteju. Nogometaši naj bi denar za prirejanje izidov prejemali od stavniške mreže, ki deluje iz Singapurja. V San Franciscu pa je več 10.000 ljudi proslavilo 75. obletnico odprtja znamenitega mostu Golden Gate. Celodnevni festival so zaključili s spektakularnim ognjemetom nad tem simbolom mesta, velikim oranžnim mostom, ki ga letno obišče okoli 10 milijonov ljudi. In še vremenski obeti, ki za ta teden niso najbolj optimistični. Jutri bo spremenljivo ali pretežno oblačno, pojavljale se bodo krajevne plohe in tudi posamezne nevihte. Dnevne temperature bodo do okoli 23 stopinj Celzija. V sredo se bo nadaljevalo nestalno vreme, predvsem popoldne bodo krajevne plohe in nevihte. V četrtek se bo nekoliko ohladilo, čez dan bo pretežno oblačno s padavinami, tudi nevihtami. Vreme na stran in imejte lep zadnji majski teden. Nasvidenje.